Dobar dan. 5. marca smo prav tukaj v Vili Podrožnik sprejeli, kot sem tukaj rekel, zelo pomemben sklep, da slovenska politika enotno podpre umestitev fiskalnega pravila v ustavo. Ni šlo samo za presojo, da je to dobro z vidika naše mednarodne obveze, ki sledi iz pogodbe, ki je bila nedavno podpisana in bo jutri brško ne začela postopek ratifikacije v državnem zboru, ampak tudi zaradi naših domačih razmer. Uravnotežen proračun je nekaj, kar je bistvenega pomena za uspešen izhod Slovenije iz krize. V bistvu je to prvi pogoj, kondicija sine qua non. Danes smo kljub nekaterim skušnjavam uspeli obdržati to enotnost za potrebe današnjega odločanja na ustavni komisiji in brško ne jutrišnjega odločanja v državnem zboru. Jaz sem to ocenil kot pozitiven korak in hkrati predlagal kolegom, da nimamo prevelikih ambicij na takih sestankih, ki omogočajo, da se enotno prebijemo skozi tiste skušnjave, ki so bile danes pred nami. Zato sem zadovoljen z rezultatom današnjega posveta. Ohranja potrebno politično enotnost, ki ni enotnost sama zase, ampak je enotnost utemeljena na skupni presoji o pomembnosti umestitve fiskalnega pravila v ustavo in potrebi po konsolidaciji javnih financ. Pa naj si bodo stranke v vladi ali opoziciji. To je naš skupen problem, naš skupen izziv. V politiki, in potem vam bom dal možnost za kakšno vprašanje, so v nekaterih časovnih obdobjih prelomnice, kjer se odziv politike na izzive časa kaže kot nek zgodovinski znak. To je zgodovinski znak. Bomo dali našim ljudem sporočilo, da smo sposobni preskočiti nevarne ovire skušnjav, da bi kakšno stvar bodi si usiljevali zaradi političnih razlogov ali pa overali zaradi pristranih političnih razlogov, osebnih, prestižnih, strankarskih, na račun državnih ali nacionalnih interesov, če želite. To je zdaj tak čas in to je zdaj tak znak. Zaenkrat slovenska politika ohranja to sposobnost, da to sporočilo daje od sebe, jaz sem za voljo tega zadovoljen in ne bežim od skrbi, ali bomo uspeli to kondicijo ohraniti vse do trenutka, ko bomo imeli potrebno dvotretinsko večino za sprejem fiskalnega pravila v ustavo in sprejem potrebnega ustavnega zakona, ki to odločitev sprejema. Jaz si bom osebno, kot predsednik stranke, kot politik, ki je imel pomembne odgovornosti in jih ima tudi sedaj, prizadeval za to, da bi poslanska skupina socialnih demokratov, da bi socialna demokracija, da bi ljudje, ki verjamejo in zaupajo našim presojam, še naprej razumeli pomen glasovanja za fiskalno pravilo, to ne pomeni, da podpiramo varčevalne ukrepe te vlade ali da jih ne podpiramo. Ekonomsko politiko vodi vlada in je zanjo odgovorna. Za spremembo ustave pa so odgovorne tako rekoč vse poslanske skupine, se je za sprejem odločitev potrebna dvotretinska večina. Tukaj pa je naša odgovornost in to smo mi pripravljeni sprejeti nas. Prosim. To so tiste skušnjave, o katerih sem prej govoril. Da se, in tudi tukaj sem predlagal, da tega ne ponovimo, pomeša pomembnost sprejema fiskalnega pravila z rebalansom proračuna in z referendumskimi dilemami in vsem drugim, z partnerstvom za razvoj in tako naprej. Moja izkušnja, ne samo izkušnja kot predsednika vlade, ampak enega izmed treh, tukaj mislim na kolega Janšo, kolega Batelja in name, ki smo v tej instituciji koordinacije predsednikov političnih strank vse od leta 95, ko je ustanovil dr. Drnovšek. Moja izkušnja je, da je potrebno ekonomizirati prioritete. Prioriteta ta hip je sprejem fiskalnega pravila. Če ga bomo pomešali z rebalansom in odnosom do varčevalnih ukrepov, če ga bomo pomešali z vprašanjem partnerstva za razvoj, če ga bomo pomešali s podporo tej vladi ali ne, potem je velika nevarnost, da ne bomo imeli odgovor na edino, po moje, relevantno vprašanje. Ali je umestitev fiskalnega pravila v ustavo za Slovenijo koristno ali ne? Jaz presojam, da ja.
In tako sem nagovoril tudi danes mojo poslansko skupino, ko je imela nekaj pomislekov ali in kako, zlasti kako hitro podpreti fiskalno pravilo. Seveda so pomisleki in prav je, da so vedno pri velikih odločitvah morajo biti dvomi v take odločitve. Potem so te odločitve premišljene in dobre. Mi smo se danes tako na poslanski skupini, ko smo se odločili, da enotno podpremo današnji sklep, za katerega se je bilo treba seveda prizadevati, da bi se tudi vlada umaknila nekaterim skušnjavam, nekoliko je o tem govoril predsednik vlade, da bi še pospešili proces sprejemanja odločitev, da se podpre stališče strokovne skupine pri ustavni komisiji. In tukaj, glede tega, smo si bili v poslanski skupini enotni in zame je bil to v bistvu na nek način motiv, da lahko pridem sem in rečem, glede tega, da imamo podporo stališčem strokovne skupine, pri nas ni razlik, da pa bi se izognili v prihodnje morebitnim pomembnim strateškim razlikam v premislekih, kaj je koristno in kaj ne, predlagam, da gremo korak za korakom. To se je pokazalo na taki koordinaciji, kot je bila ta doslej vedno uspešna. Torej danes, domnevam, bo ustavna komisija sprejela stališča strokovne skupine, nespremenjeno razen tehničnih redakcijskih popravkov. Če bo predsednik državnega zbora jutri sklical državni zbor kot ustavodajni organ, potem bo brško na jutri državni zbor brez amandmajev, za katere sem slišal, da jih nekateri poslanci iz vrst koalicije namerave vložiti, tak dogovor je, da jih ne bodo vložili, bomo podprli jutri na državnem zboru kot ustanovljenjem organu in potem grejo stvari naprej. Torej korak za korakom, ampak gremo v pravo smer. Prosim. Gospod Pahor, potem tako danes nekako politični pakt stran koalicija, v bistvu proti sindikatom, glede zlatega pravila, v bistvu se na ta način preprečuje ta kriza je, mislim, da pokazala na eno stvar, ki se zdi samoumevna, ampak v času te krize se je pokazala, da ni. Če hoče družba uspešno reševati probleme, mora biti odgovornost približno sorazmerna z močjo. Vlada ima odgovornost, da vodi državo. Če in kolikor imajo legitimno pravico ljudje, da z referendumi posegajo v ključne odločitve zlasti fiskalne narave, ne govorimo o drugih vrednostnih referendumih, tam je ta odločitev, način odločanja absolutno nesporen. Potem ne morete reči, da je vlada odgovorna za nekaj, kar je bilo na referendumu zavrnjeno, ni spremenilo razmer, je razmere poslabšalo, vlada je pa še vedno odgovorna. Odločili so pa ljudje. Razumete, tukaj je neka diskrepanca med močjo in odgovornostjo, ki jo zdaj poskušamo na nek način premoščati. In jaz upam, da je prej predsednik vlade držal besedo in jasno povedal, da gre tudi za to, ne samo za to, ampak tudi za to. O stvareh, ki so fiskalne narave, o teh zadevah ima odgovornost za odločanje vlada. Naj si bo to odločenje pravilo ali ne, odgovornost je na koncu na njej. Ko gre za druga vprašanja, tudi jaz imam dobenih pomislekov, da seveda ljudje na referendumih odločajo o vprašanjih pomembnih za njihovo življenje. Tako lahko potem damo v neko usporednico moč in odgovornost. Drugače se nam bo zgodilo, da bomo z padcem referenduma za referendumom dodatno ohromili reformno moč države. To je bilo, kako bi rekel, iztekajoča dota mojega mandata, da je zaradi propadlih referendumov, in to paste o stvareh, za katere tudi zdajšnja vlada misli, da so potrebne, pokojninska reforma, preprečevanje dela na črno, malo delo in drugi ukrepi, proti katerim so takrat nastopali, da so potrebni, vsi taki ukrepi bodo v času krize, ko prizadanju ljudi, paste, ljudje danes živijo v veliki stiski, mnogo njih, in so občutljivi seveda na spremembe, se sprememb v glavnem bojijo, tisti, ki jih kriza prizadeva, se sprememb v glavnem bojijo, ker je njihova izkušnja z 20 leti tranzicije, da so bile v glavnem spremembe proti njihovim interesom. In zato bodo seveda v prepričanju, da ti ukrepi niso pravični,
vedno pred, bom rekel, zelo težavno, a po mojem razumljivo odločitev z njihove strani, da glasujejo proti ukrepom, ki jih ne sprejmejo kot legitimne. In se bo za referendum, za referendumom posuvala neka politika, za katero odgovorna vlada. In zato vidite, ne morem danes, ko sem v opoziciji, govoriti, da je črno-belo, samo zato, ker sem v opoziciji, in bom jutri govoril, da je belo-črno, zato ker bom na vladi. Ne, to nikoli ni bila moja politika in nikoli ne bo. V času, ko sem bil predsednik vlade, sem povedal, da referendumi, in mi smo edina država, ki jih ima urejena na tak način, resno ogrožajo to razmerje med močjo in odgovornostjo in da je težko pričakovati, da bojo ljudje v času, ko niso prepričani v pravičnost te družbe, glasovali na referendumi za zategovanje pasu. Odgovorna je pa vlada. Odgovorna je pa vlada. In če želimo postaviti neko sorazmerje med odgovornostjo in močjo in seveda terjati od vlade, da to odgovornost nosi skladno z močjo, potem moramo tudi to vprašanje urediti. Ampak, da ne bo nesporazuma, ker sem bil tukaj v tem odgovoru zelo odkrit in bom tudi do konca v vašem vprašanju. Da ne bi kdo mislil, da je za socialne demokrate bilo, ko smo predlagali fiskalno pravilo, ali da je danes razlog za podporo fiskalnemu pravilu omejitev referendumu. To je kolateralni učinek, ki ga jaz v veliki meri razumem kot pozitivnega. Čeprav bi takoj povedal eno stvar, pa vem, da ne bo danes v ospredju, ampak analitiki se bodo s tem ukvarjali. To rečem bolj kot politolog, kot politik. Nekaj se bo zgodilo pri tem, ko bomo, upam, da bomo, fiskalno pravilo umestili v ustavo. Veste, kaj se bo zgodilo? Kar je po moje pa slaba lastnost te odločitve. Da bomo dali preveliko moč ustavnemu sodišču. Zakaj? Zato, ker bo ustavno sodišče pa ste presojalo o fiskalnih posledicah vladnih in parlamentarnih odločitev. Ste, to pa pomeni, da bo ustavno sodišče dobilo moč v bistvu izvršne zakonodajne veje oblasti o fiskalnih ukrepih. To me, bom rekel, bolj kot politologa, kot strokovnjaka za to vprašanje, kot pa politika skrbi, ampak to štejem zdaj za manjšo škodo od tiste, ki bi jo pomenila zavrnitev fiskalnega pravila. Če zavrnemo fiskalno pravilo, s tem ali onim razlogom, zakaj ni dobro, da podpremo fiskalno pravilo, ker se ne strinjamo z Janšo, ker se ne strinjamo z njegovo vlado, ker se ne strinjamo z rebalansom. Imate 100 skušnjav, da rečete, da zlatega pravila ne podpirate. Ampak potem se bo zelo hitro v tem mandatu zgodilo, da pri neki pomembni stvari, pri kateri smo prevzeli tudi mednarodne obveznosti, ampak ne zaradi Brusla, zaradi nas, nismo uspeli nekaj premakniti naprej. Mislim, da naši ljudje potrebujejo en message, eno sporočilo, da je slovenska politika sposobna premikati stvari naprej. Sprejem ustavnega pravila bi imel točno to funkcijo poleg vseh stvarnih učinkov. Znak, bil bi politični znak, da dozorevamo. Ne morete v tej krizi v opoziciji govoriti, da je vse slabo in v vladi, da je vse dobro. Ni te črno-bele situacije. Edina prava slika je, da je vse za vse težko. In za tiste, ki težko živijo, še teže. To je edina verjetno prava slika in v tej situaciji, v takih prelomnih trenutkih, se mora politika potruditi, kolikor lahko, da dela skupaj. Prosim, je to vse? Hvala.